Živijo, živijo, jaz sem Peter, tole je kanal v naravo in danes smo v Trenti. Današnji zajtrk je pa zajtrk s prav posebnim razgledom. Po ene 50 metrih, ko sem šel čez mostiček, pot sicer tudi gor nadaljuje, ampak moramo desno proti hiši zaviti in za hišo proti planini za skalo. Za izhodišče sem zbral vas nad skalo. Tukaj sem lansko let že dvakrat štart turo, enkrat z Andražom, enkrat z malo večjo družino. V glavnem, tako kot sem rekel, plan je do planine nad skalo, pol pa bom probal prijeti, oziroma bom šel proti Travniški dolini in bomo videli, kakšne so tam gor razmere. Mogoče vidite, imam tudi krple s sabo, cepin, dereze. Sicer glede na razmere tlele v dolini, kaj 7 stopinj, pa pomlad, je to kar malo smešno, ampak vsem se gor nadejam, da bo še nekaj zime. Bomo pa videli koliko, tako da je boljše biti pripravljen, kot pa ne. Ajde, pičimo gor. Glede na to, da je zelo toplo, sem se tudi hitro ogrel. Pičimo naprej. Do planine za skalo se vzpenjam po nemarkirani potki, po mojem, da je to lovska pot. Bi pa lahko šel do planine tudi po markirani poti, ampak je začetek oziroma izhodišče je kar precej nižji in bi nekaj višincev več naredil, tako da sem se za tole pot odločil. Takole opustošenje ima pa tudi dobro stran. To je pa razgled. Tole pa Bavški Grintovci. Včasih je boljše biti kar tih.
Aurikel že cveti. Zdaj so pa počasi začeli. Na planin se bom pol zdaj nazaj ustavil, ko bo sonček. Zdaj pa pot, ki gor pele, bi mogel iti proti markirani poti, pa tamle na konc planine levo gor zaviti. Ampak ker vem, da gre pot tlele preč ta melišča, bom šel kar tlele gor. Sicer sem povedal, da je plan, da grem v Travniško dolino, ampak čisto zares cilj je pa Travnik. Pa bomo videli, če bo šlo do gor. Zdaj sem presedlal pa na še eno nemarkirano pot. Ta me bo pa pripeljala v Travniško dolino. Zdaj pa počasi prihajamo v raj. Tale pred nami je Kuk, zadnji vrh v grebenu Lepega Špiča. No, marsikdo se ne bo strinjal, da se tle greben Lepega Špiča konča, ampak lahko pa delaš grebensko prečenje z Lepega Špiča prek Travniške doline čisto sem dol. In to sva lanskrat z Andražem tudi naredila in si lahko tak krasen video pogledate na kanalu. Zdaj pa po mojem kmalu videl, a mi bo kar prišli kaj upoštev, ali bo dosti kompakten sneg za peš hoditi oziroma v čevljih. Zadaj se pa že krm vidi. Tole, če se ne motim, je Čelo, pa potem je Vršac, nekaj tazga. Zadnji je Plaski Vogu, tole pa Travnik. Kljub temu, da se pa ne predira, ne vem kva, sem pa vsem kar tle gor dal. Kaj že nosim tle sabo?
Dolina miru. Gor bom šel tlele, pa pol levo na vrh, spuščal sem pa po mojem kar po grebenu, pa bom videl, bom po grebenu nadaljeval, ali sem pa tlele po snegu dol spustil. Še malo pa bom na vrh. Tole pa greben. Pogled proti dolini Triglavskih jezer. Zadnji južni bohinjski greben. Tole pa Plaski Vogu. Dobrodošli na travniku. 2260 metrov visok. Gremo kar takoj razgled pogledati. Pa bomo začeli na Kralju. Tamle je Jalovec, za njem je pol Mangart, Bavški Grintovec, pa potem Kaninsko pogorje, tam zadnji je Montaž, spodaj je Bec, spodaj tudi dolina Trenta, Travniška dolina, Krn, sem 16 metrov višji kot Krn. Tole je Vršak, pa kako smo že rekli, sem že malo pozabil. Tamle zadaj mora biti Begunjščica, Bogatin, pa Mahavšček, pa Tolminski kuk, Podrta gora naprej, Vogu, Rodica, smučišče Vogu je tamle, bomo pa še Črnoprst. Tole je Plaski Vogu, zadnji je Triglav, tole je Lukna, pa potem Pihovec, za njem je Stenar, Škrlatica, Razor, Planja, Prisojnik, Vršič, greben Mojstrovk in Smokol. Zdaj pa zaslužen počitek.
Tlele po komoči kakšno urco ostal, brez problema, prav toplo je, brez vetrčka. Ampak ura kar leti, tako da bo treba počasi nazaj v dolino. Da ne pozabim še selfie z vrha, zdaj pa tako, kot sem rekel, po grebenom šel naprej, pa sem pa po mojem dol v dolino spustil, ne bom cel greben prečil, no. Tako da, gremo. Ko so pasti narejene, a? Neverjetno. Malo moram snežišč prečati, ampak kjale dol se namenjam pa v dolino. So pa teli strmi travniki, sploh v telnem času, ko so čisto suhi, tudi kar zna biti kar nevarni, ker ti spodrsne, se znaš kar odpeljati. Tako da previdnost velja. So pa moje izkušnje po takih strmih travnikih, se pravi v takem času je veliko boljše z gozdarji hoditi oziroma s čevlji, s planinskimi čevlji, ki imajo oster rob pa trd rob, da lahko veliko bolj varno stopaš, kot pa supergi ali pa s kakšnimi bolj takimi easy čevlji. Zdaj grem pa tle dol, pa na tele zaplate snega, pa bom probal pa odsmučati dol. Lušten spust, samo malo premehko. Vem, da pa spet krple gor. Še pogled nazaj. Je pa sneg temperaturi primeren. Še dobro, da imam krple s sabo. Zdaj sem pa že nazaj med prvimi macesni, pa med prvimi smrekami. Še zadnji pogled nazaj. Zdaj bo počasi tudi treba že krpe dol dati. Snega bo kar naenkrat zmanjkalo. To je to. Izhod iz te travniške doline je malo težji, kot pa vhod. Tukaj lahko greš preveč levo, no. Jaz sem šel tudi zdajle že drugič, čeprav sem šele tretjič v travniški dolini. Ampak že drugič sem šel preveč levo, sem se držal. Tle je treba iti v bistvu skoraj pod temi stenami, ki jih imamo desno. Pa je treba tisti prehod ujetno. Je bilo pa danes spet napovedan praktično brez oblačka. Je pa vsem lušten, ker je toplono. Pa minimalno pihano. Zdajle sploh nič. V bistvu tamle na sedlu, malo višje gore, najbolj pihal, ampak mi je kar pasalo. Na pravi poti sem, juhu!
Sem pa zdaj tik pred koncem melišča srečal enega jagera na poti navzgorje. On me vprašal, če sem srečal, oziroma če sem videl kakšno crkneno žival, da je kakšen pogin bil. Ampak sem videl sem žive, pa tudi v uhu nisem nič, da je bila kakšna mrhovina kje. Evo me, planina za skalo. Zdaj pa sam še do vasi na skali, pa je tura pri koncu. Prvič, ko sem bil na tej planini za skalo, ker nisem mogel verjeti temu razgledu. Drugače pa tukaj spodaj vas Soča, pa mala korita Soče, pa tako, kot sem že rekel, Bavški Grintovec gor. Ne, se ne bom komentiral. Pred zaključkom pa še tle ena pauzica. Takle krasen razgled, pa še par datlov bom pojedel. Če pa hočete karkoli od odlično.si malo cenej, skodo v naravo, dobite 20% popusta oziroma 1/5 ceno, manj častim. Zdajle me je prešinilo, ker sem jedel datle. Ko jeste oziroma ko kupujete suh sadje, poskrbite, da ni dodatno sladkan, da ni tudi termično obdelan in da ni s kakšnim žveplom ali pa s čim podobnim. Naj bo naravno. Glih zato jaz datle pa fige največ uživam, ker jih je najlažje take dobiti. Da veste. Še ene 5 minut, pa sem pri avtu. Gremo sprobati, če je voda kaj frišna. Tole pa bil zaključek, a? Dobro. Pa presenetljivo ne toliko mrzla, kot zadnjič v Bohinju, ko sva šla z Lukatom.
tam je bila pa res, V glavnem, danes sem imel v igri kar ene par ture in pol na koncu sem se odločil za tole in sem ful vesel, da sem šel semle. Moram sicer priznati, da mi je tale Travniška dolina lepša polet, sploh tam enkrat julija, junija, ko vse cveti. Prvič sem bil namreč v tem času v njej in je bilo božansko. Saj tudi danes je bilo vrhunsko, ampak vseeno tista zelena barva, ki vse zelen spodaj, pa cvetje, pa to je vseeno mogoče malo lepše kot sneg. Drugače pa tehnična tura, razen tisti del nad planino, je mogoče malo zahtevano. Drugače pa je v bistvu kar pohodniška. Mislim, da je markirana morebiti tam za ene 5 ur, kaj takega. Bojo pa vsi podatki bojo v opisu. Je pa to zame sigurno ena od top tur v Sloveniji. Tukaj je toliko fantastično lepo, odmaknjeno, nikjer nobenega. Če ne bi bilo avionov, bi bila res čista tišina in res prav se spočiješ se. Ja, nič, res sem navdušen. Že to, da sem v Trento prišel ob Sočo, sem prav vesel, tukaj mi je meni toliko lepo, da je, ne morem povedati. In se že veselim, da prihaja ta del leta, da bom zdajle še večkrat sem prišel in super, res. Ja, to je to, kar sem imel danes za povedati, za pokazati. Jaz verjamem, da ste uživali, pa verjamem, da tudi ne toliko, kot sem jaz užival, ampak da ste. Nič kaj, lepo se imejte, pejte v naravo, uživajte, izkoristite lepe dneve, koga objemite, zdaj bo pa počasi čas, da rečemo adijo. Se kmalu vidimo, čau!